Prva reprezentančna tekma za Igorja Osredkarja. A Nizozemska 2005, Belgija 2005 ali Portugalska 2005. Nisem zihar, ampak mislim, da je bila Belgija 2005, Laško. Kjera je bila moja prva reprezentančna tekma? Se mi zdi, da je bila z Belgijo v Laškem. Na kvalifikacijah je to možno. Jaz se te ne spomnim. Spomnim se jaz Nizozemsko 2005. A dodatne kvalifikacije? Ne. No, Bonifik je bilo, so bile dve prijateljstva. Dak je bil selektor, tako reče. Zdaj se spomnim. Ja. Spovedal. Najljubši Igor je v gol. A proti Italiji na evropskem v Belgiji, proti ZDA na prijateljski tekmi, proti Moldaviji v Laškem. Proti Italiji v Belgiji. Verjetno, da je proti Italiji, ne? Kaj je najbolj pomemben. Mogoče je bil še gres Moldaviji, mislim, da je bil celo prvi. Ampak ne. Z Italijani je bil sigurno najlepši. Za kateri hokejski klub navija Igor? A. Jesenice, B. Olimpija, C. Zalog. To je lahko, to je Olimpija. Ta je malo več. Zalog ti je bliži doma, ampak Olimpija je pa ime. Ja. Da ne vem, jaz sem rekel Olimpijo. A ja, ne, jaz sem pa Gorenc. Za hokej sem za Gorence skozi bil, tako da. Hokejski klub sem pa Jesenice. Železar. Kaj bi delal Igor po koncu kariere? Delal na pošti, učil otroke futsala, pomočnik selektorja. Mislim, da mu je več pomočnik selektorja. Ampak verjetno bo delal otroke. Delal, ne učil. Ta bo še trajala nekaj časa, ne. Na pošto se nož več vrnil, po moje. Smo dosti kolesa. Ja, boš učil otroke, ali boš delal, ali boš pa pomočnik selektorja. Nekaj to troje. Ja, bravo. To mi je želja ustanoviti neko šolo, ki mi još ti pomagal verjetno malo s kakimi drugimi stvarmi. Ne? Največ doseženih golov na eni tekmi. A. 4, B. 3, C. 6. 6. Na tekmi z Ameriko. Kaj pa tole največ doseženih golov na eni tekmi? To sem skoraj siguren, da je bilo 6 s prijateljska tekma z Ameriko. Bravo, super. Najdeš tudi ti svoje paciente. S katerim športom se Gašper ne bi ukvarjal? A. Umetnostno drsanje, B. balinanje, C. kolesarjenje. pa jaz mislim umetnostno drsanje. A. Jaz sem rekel umetnostno drsanje, jaz se te ne brsalo na drsalka. Če po pravici povem, nobenmo, ampak v telih treh. Sam kolesarjenje sem mislil kot šport, tist dvoj smo mi šport. Aha. Zato sem rekel kolesarjenje. Dobar, ja, jaz sem, ne vem, nisem se te predstavljal na drsalkah, sploh ne, tako da. Čemu se Gašper ne more odpovedati? A. Čokolada, B. kava, C. zrezek. Bi rekel B. kava. Čemu se ne bi mogel odpovedati? Čokolada, kava, zrezek. Ne, jaz sem rekel kava, ne vem, sem mislim, da je kava. Čeprav čokolada... Ne, res je, kava. Ne, kava je prva. Bravo. V dnevu. Največ doseženih golov na eni tekmi. A. 4, B. 3, C. 6. Dajmo reči, da... A. 4. Jaz sem rekel 4. Ja, res je. Bravo. Na isti tekmi so zabijala. Snajde paciente. Amerikance. Ja, bravo. Za kateri klub navija Gašper? A. Olimpija, B. Real Madrid, C. Barcelona. Mislim, definitivno B. Real Madrid. Kateri klub navija? Ja, mislim, da kleni dileme, ti si madridista, tako da sem rekel beli balet Real Madrid. Najbolj neugoden vratar za Gašperja. A. Aksentijevič, B. Amado, C. Puškar. Aksentijevič, A. Vsi trije so dobri, vrhunski, Amado je sigurno najboljši, ampak jaz sem se odločil za Aksentijeviča. Ja, res je, vsi trije so vrhunski golmani, Aksentijevič, Amado in Puška, ampak... Proda Amado to nisem igral, mislim, da mi je Aksentijevič mi bil do zdaj najbolj neugoden. Lahko, da se bo še obrnil. No, pa sem zadev, pa sem imel dobro. Ešte v tem času se pa zbujam, ne?
Se vidi, profesionalci imajo ob 6 zvečer budilke.